Von žara privabi stanovan vsem poznane goste. Jo, jaz ne bom tako velik, sem že doma. Čeprav, malo pa bi piknil. Znate, da niso vse ribe zdrave? Ene so tudi z morja. Ej, ta brez glutena je zame. A imate vsi za jest? Kdo še ni za jabučke? Humar, pa ti boš sok, a bi sok. Ej, krenok je zmanjkal. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki z Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas.